Kar nekaj je trenerjev, ki so na nek način zaznamovali mojo kariero kot trenerja, od prvega Bojana Prašnikarja, potem sodelavca v reprezentanci Milana Miklaviča, do tistih vzornikov, ki jih potem spremljaš. Tu je predvsem na prvem mestu sigurno Arsene Wenger. Tudi imel sem možnost igrati proti Wengerju, ne, in od takrat ga nekje spremljam. Zdaj Simeone, vedno mi je zanimiv Mourinho, ampak bolj ali manj pa je Arsene Wenger tisti, o katerem sem razmišljal, ki sem spremljal njegovo delo. Arsenal je v eri Arsene Wengerja naredil toliko igralcev, prodal toliko igralcev, naredil en stil igranja, ki je katerega temelj je tehnika. In ob spremljanju njihovih treningov, ob obnašanju Wengerja, mislim, da je to tisto najbližje, kar pač jaz vidim kot pomembno v nogometu. Predvsem pa se pravim, tehnično izredno podkovani igralci, hitri igralci z dinamično tehniko, ki na koncu igrajo po zdaj po različnih klubih na svetu.